țin, zvânci poia, ia. Iai, cum ai cea cam lită și ni bajici. Mi se nimă ce-o droații tudi. Ha! Ia pe să-i vă slăhco că rupărașam. Ia pe zdraune li liupcii mai. Că cu să-i mate. A se tudi văm vlice tale ceas do bujice, cai? Iai, că cu se meni vlice. Zato sem si danes jes nekaj domislil. Za letos sem si pripravil en tak načrt, da vam bom vsak dan ali pa zelo pogosto vsaj do Božiča prebral oziroma povedal kakšno pravljico. In to so take krasne carske pravljice. Res napisali so jih krasni ljudje in začel bi recimo s tako pravljico, ki vam bo gotovo zelo všeč. To je namreč zgodba o Božičku. Gotovo vas zanima, kako je Božiček nastal, pa zakaj daje darilo otrokom, pa kako je nastal Rudolf in tako naprej. Vse to boste izvedeli v današnji zgodbi. A vas zanima? Napisal jo je res en tak car od človeka. Jaz vam povem, krasna zgodba je. Zdaj pa, če ste pripravljeni, kar začnimo. Pred davnimi, davnimi časi se je v neki deželi na severu v revni družini rodil deček Nikolaj. Starša sta ga vzgojila v zelo pridnega in prijaznega fanta. Nikolaj je oboževal vse živali, zato mu je bilo zelo hudo, da je bil njegov oče lovec. Neke noči, ko je bil Nikolaj že najstnik, ga je njegov oče Klaus vzel sabo na lov, da bi ga naučil, kako postati lovec. Dolgo v noč sta čakala na preži in Klaus je že hotel obupati in se odpraviti nazaj domov, ko se je na jasi pojavil mogočen severni jelen. Klaus je nameril svojo puško, Nikolaj pa je glasno zavpil, da bi prestrašil jelena in bi ta zbežal. Jelen se je zdrznil in ko je puška počila, je za las oplazila njegov nos, čisto malo. Jelen je prestrašeno zbežal. Klaus je hotel sina Nikolaja pošteno ošteti, a Nikolaja že ni bilo več. Stekal je za ranjenim jelenom in po dolgem času ga je našel globoko v gozdu, kjer je negibno ležal. Njegov smrček je bil ves rdeč od krvi. Nikolaj je padel na kolena in objel jelena in neutolažljivo jokal. In ko je njegova solza kanila na jelenov nos, je ta v trenutku nehal krvaveti in je močno rdeče zasvetil. Jelen se je predramil, vstal in na Nikolajevo veliko začudenje spregovoril. Hvala ti, fant. Tvoj pogum in dobrota sta mi rešila življenje, za kar sem ti neizmerno hvaležen. Če boš kadarkoli kaj potreboval, se samo glasno zasmej. Ho, ho, ho! In že bom pri tebi. Zdaj pa pridi, odnesel te bom domov, pozno je že in hladno, gotovo si premražen. Deček je na jelenu odjezdil domov in ko sta se poslavljala, je dal Nikolaj jelenu ime Rudi. Jelen se je Nikolaju še enkrat zahvalil in mu dejal, da ga je sam Bog poslal, da ga reši. Ker pa je Nikolaj še fant, je tako najbrž Nikolaj mali Bog. Rekel je, živim, dragi moj možiček. Klical te bom Božiček. Od takrat naprej sta postala veliko prijatelja in sta nerazdružljiva. Nikolaj je rasel in se izučil za lesarja. Vse dneve je rezbaril les.
in kar je bil tako dobrosrčen in sam v otroštvu prikrajšen za igrače, je najrajši od vsega otrokom izdeloval lesene igrače. V svoji vasi je opazoval otroke. In tisti otroci, ki so bili res pridni, ampak so prihajali iz revnejših družin, take otroke je razveselil s kakšno igračo, ki jo je izdelal zanje. Otrokom se je z leti zelo, zelo prikupil in glas o njem je šel na vse konce sveta. Otroci so mu začeli pisati pisma in ga prosili za kakšno malenkost. Nikolaj pa jim je vedno rade volje ustregel. Ko je bil že starejši, so izvedeli tudi za njegov vzdevek in tako so ga vsi pričeli klicati kar Božiček. Ker je bilo pisem in prošen, če dalje več, Božiček daril kmalu ni zmogel več izdelovati sam, zato je Rudija vprašal, kaj naj naredi. Rudi mu je povedal, da daleč na severu, na severnem tečaju, živijo mali pritlikavi ljudje, ki po zimi živijo praktično ves dan v temi in jim je dolg čas, ker nimajo kaj početi, tako da jih lahko prosita za pomoč. Nikolaj, oziroma recimo kar Božiček, se je strinjal in skupaj sta obiskala severne malčke. Ti so imeli ravno zabavo v kostumih in so imeli na glavi vsi poveznjene zelene čepice. Božiček se je hudomušno zasmejal. Ha, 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 tile malčki so pa pravi palčki. Z Rudijem sta se pridružila zabavi, kateri pa je nekaj manjkalo. Ni bilo namreč nobene glasbe. Božiček je iza pasu potegnil kos bezgove veje in z nožičem spretno izrezljal piščal. Pričel je piskati veselo melodijo in palčki so navdušeno zaplesali. Božiček se je zaželil še spremljavo, zato je Rudiju za vrat obesil nekaj zvončkov in kragulčkov in ko je ta skakljal, hopa, hopa, hopala, se je slišalo prelepo zvončkljanje. Palčki so pričeli peti. Cin, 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 zvončki pojejo. In zabava je trajala še dolgo v noč in Božiček se je med palčki počutil tako dobro, da se je odločil tam kar ostati, za zmeraj. Naučil jih je delati z lesom, oni pa so Božička naučili šivati in še mnogo drugih stvari. In tako so ustvarjali razno razne igrače dan za dnem. Igrače so se kopičile in Božičku je postalo hudo, saj jih ni imel več komu dati. Na severnem tečaju, razen palčkov, ni živel namreč nihče drug. In tako se je nekega zimskega dne odločil, da bo šel po svetu in jih podaril vsem najbolj pridnim otrokom. Sešil si je veliko rdečo vrečo in vanjo je dal vse igrače, ki so jih do takrat izdelali skupaj s palčki. Da ga ne bi zeblo, je tudi sebi zašil topov rdeč, plašč in rdeče hlače. Ja, ampak zakaj rdeče, bo marsikoga zanimalo? Ja, odkar je Rudijev nos tako rdeče zasvetil, je bila to seveda Božičkova najljubša barva. Ko se je želel odpraviti na pot, pa je začelo močno snežiti. In Božiček je uvidel, da bo za pot potreboval sani. In ker niso imeli konjev, je Rudija poprosil, če lahko upreže sani van in Rudi se je takoj strinjal. Vrečo z igračami je s pomočjo palčkov nekako spravil na sani, vendar jih Rudi zaradi takšne teže nikakor ni zmogel vleči sam. Božiček je bil ves obupan, ampak takrat je pričel Rudijev nos rdeče utripati. In čez nekaj časa so zaslišali topotanje kopit severnih jelenov.
Prišla je cela Rudijeva družina. Vseh 8 jelenov in Božiček je upregel kar vse. Ko pa je zamahnil z vajetmi, se ne bi mogel bolj začuditi. Jelenčki so bili tako hitri, da so sani kar poletele. Ma bili so urni kot komet in vse pridne otroke jim je uspelo obdariti v eni sami noči. Otroci so bili daril in Božička tako zelo veseli, da so dan, ko jih je prišel razveseliti, razglasili kar za Božič. In Božiček je bil tako ganjen, da se je odločil to početi vsako leto. Legenda pravi, da to počne še dan danes. Nekako znana se mi zdi ta zgodba. Kaj pa vam? Kaj pa sicer, a ste bili letos še posebej pridni, ha? Ja, mogoče se pa letos vidimo. Lepino napnite svoje učke in glejte gor v nebo. Če boste opazili na nebu rdečo utripajočo lučko, ste lahko prepričani, da je to nihče drug kot pa Rudi. No, zdaj je Rudi že tako star, da ga kličemo kar Rudolf. No, zdaj pa hitro zobke umit, malo vode spit in se hitro s toplo odejo pokrit. Lahko noč, dragi moji otročički, če pa boste v sanjah videli mojega Rudolfa, je to zelo dober znak. Božiček vas ima rad. Joj, skoraj bi pozabil. Če bi mi radi karkoli napisali kakšno pismo ali pa narisali kakšno risbico, vi pojdite kar lepo starši na spletno stran mojbozicek.si in se vidimo tam. Prav, dragi moji. Adio!